Pozdravljeni in dobrodošli v novem masterklasu. Moje ime je Sandi Muhedlič in danes se bomo pogovarjali malo bolj o prodaji oziroma o uvodu v prodajo, potem bo pa celo poglavje namenjeno mečkam bolj detaljno sami prodaji. Ko pride do prodaje, mislim, da je to en izmed najpomembnejših faktorjev, ki determinira uspeh ali neuspeh neke podjetniške ideje, startup ali pa nekega navadnega posla. Ne? To je tudi ena taka velika tabu tema v Sloveniji, ker se prodaja dojema kot nekaj slabega, strah nas je prodajati, kaj bo mislili ljudje, da jim nekaj prodajamo. Nekako povezujemo prodajo z krajo, ne? mi vzemamo denar, nočemo biti s tem povezani in to je prvi mit, ki ga moramo danes razbiti. Če hočete uspešno prodajati, morate v bistvu brniti ta koncept te logike, ne? Ker kakor bi Meta Grošelj rekla, ima zelo lep saying in reče pro-da-ja, se pravi profesionalno dajanje, pro-da-ja. Že v samem izvoru besede izhaja, da nekaj profesionalno daješ. Ni profesionalno jemanje. Ti nekomu nekaj daš, nekaj, kar on rabi, v zameno ti pa da denar. Ne? Tako da sama prodaja po sebi ni kraja, ampak je, da ti nekomu, ki dejansko nekaj rabi, mu ti to daš. Ne? In mu nekaj s tem zadovoliš njegove potrebe, je on bolj zadovoljen, lahko nekaj efektivno bolj dela, si mu nekaj dobil. Ne? V zameno za to ti je pa dal denar. Šele, ko mu ti daš, to ti je on da denar. Tako da to ni kraja. Ne? Tako da se morate navaditi, da prodajati nič slabega. Deso pa je to, da neki ljudje imajo pač večje talente pri prodaji in nekateri pa imajo manj. Ne? Zdaj, če gledamo res direktno osebno prodajo, je dobro, če si komunikativen, če si zgovoren, dobro tudi, da razumeš, kaj povedati, se pa da znaš nekako logično formirati stavke, da si dober retorik, ne? Da pozna svoj produkt. Nekateri ljudje so pa ste pa mogoče malo bolj introvertirani in so že te socialni stiki zelo nerodni. Ne? In mogoče niste glih najbolj za prodajo, ampak morate se zavedati, da mogoče niste za direktno prodajo, obstaja pa druge oblike prodaje, kam odgovarjajo, se pravi digitalni marketing, ker ti lahko prodajaš preko računalnika in skoraj nikoli nimaš direktnega stika s stranko. Ne? Tako da, tudi tega se morate zavedati. Dejstvo pa je, da same osnove prodaje izhajajo iz tega, da ti dobro razumeš, kaj sploh produkt je, kaj so benefiti tega produkta, dodane vrednosti in kako to jasno skomunicirati s stranko. Se pravi, če to znaš, če razumeš, se pravi pravilno razumeti prednosti teh produktov in pa tudi komu je namenjen ta produkt, se pravi ciljno skupino in to znaš jasno skomunicirati. To je lahko ali direktno preko govora, lahko je pisno preko nekih tekstov, ki jih prebereš na Facebooku, preko grafik, preko video vsebine. Se pravi, ključno je, da znaš jasno skomunicirati prednosti teh produktov, da veš, komu prodajaš, da poznaš njihove potrebe in da pač poskušaš zaigrati na to noto, ne? Se pravi, da se ujame. Bo mečkom v nadaljevanju malo več govorilo o samem postopku prodaje. Ne? Tukaj pa pač povedal točno to, da če se vi ne počutite udobnim za prodajanjem, ste pa izjemno dobri v tem, kar počnete, sej, marsikaj se da naučiti in tudi, če se boste spravili in boste res velike energije dal v to smer, se boste naučili tudi prodaje. A ne? Ampak če vam to res absolutno ni cilj, vam je to izjemno nekaj, kar vi ne želite početi, a ne? Ste pač dobri v tem, kar počnete, ne? Mogoče je to arhitektura, mogoče je to oblikovanje, mogoče je to polaganje tlakovcev. Ne? Vedno obstaja opcija, da najdete v svojo skupino nekoga, ki pa je zelo dober prodajnik. Ne? S tem, da takih ljudi je relativno malo oziroma tisti, ki so jih hitro pograbijo, ker pač prodaje vse zelo pomembna vrlina in nek skill, ki ga vsi hočejo, ne? Sploh dobre prodajnike, a ne? Ampak poskusite se spomniti na ene izmed teh osnovnih prodajnik, ki smo se pogovarjali o grejenju ekipe. Najdete nekega sovrstnika, nekoga, ki je nekako na vašem levelu in vidite, da je boljši v prodaji kot vi, da ga to veseli. Ne? In potem mu date opcijo, da on z vami, z vašim produktom, če ga začuti, zraste, kolikor boste vi zrastali. In potem skupaj rastite, on na prodajnem področju, vi pa na svojem. Mora biti pa zelo dobro stimuliran, mora biti najbrž, če mu res zaupate, ne? Je fajn, da ima nek delež v podjetju, če ima večja stvar, ne, pa da ima seveda provizijo direktno prodaje, tako da ima občutek, da lahko s tem zasluži. Zdaj, jaz sem se velikokrat do podjetij srečil z neko provizijo, ki dobiš na en par procentov od prodaje, ampak jaz, če nimam občutka, da lahko s to provizijo res masno, bogato zaslužim, da lahko obogatim samo s provizijo, je nivo stimulacije name zelo mehen, ne? Ker že se ponovat spogajam za osnovno plačilo zelo, zelo dobro, tako da sem že s tem zadovoljen. Če so pa te procenti banalni oziroma nepomembni, se pa jaz ne bom nekaj več trudil za to, a ne? Pač kolikor se tako že trudim, ker hočem dosegati cilje, ker tak sem po naravi. A ne? Če pa jaz dobim občutek,
da lahko s tem dejansko obogatim, zaslužim nenormalne denarje s provizijo, potem pa seveda bom drugače dojemal to, ne, ker bom imel nove cilje, više cilje. Tako da morate tudi to razumeti pri postavljanju teh provizij nekih nagrevalnih sistemov, da ne smete preveč krti. Ne. Če se za osnovo taknemo še različne oblike prodaje, kar sem jih malo že omenil, ne, se pravi imamo danes v 21. stoletju, pa če je mogoče najpopularnejša oblika prodaje, je ravno spletna prodaja, oziroma ok, se še vedno obstaja fizična trgovina, pa to, ampak splet je nekaj, kar danes kot neka nova oseba, ki se začneš ukvarjati s podjetništvom, absolutno ne sme zanemariti. Ne. Ravno tudi zaradi tega, ker je povezana z digitalnim marketingom, oziroma z spletno prodajo, ker ti lahko prodaja zadeve brez da direktno nagovarja stranke. Vse avtomatizirano teče. Ne. Seveda moraš imeti nek stik stranko na neki točki za neke reklamacije, za dodatna vprašanja, ne. Ampak je ta stik povezan vse prek telefona, računalnika. Nimaš tega direktnega stika in za marsikoga, ki je mogoče malo socially awkward, oziroma mu te direktni socialni stiki predstavljajo velik problem, je to lahko super način. Ne? In pač vse se bomo dotaknili samo tega dela posebej digitalnega marketinga, ker to je tako. To je nek motor, ki če ga pravilno postaviš in zaženeš, ti lahko konstantno prodaja samo sebe. Seveda moraš to spremljati, pa prilagajati, pa poživati, kaj se dogaja, ampak veliko bolj, kot pa da ti stojiš na tržnici in vsaz ga posebej nagovajaš enega za enega. Ne? Potem imamo seveda osebno prodajo. Ne? To je ta primer tržnice, primer je, da ali direktno stranke nagovarjaš, ne, nekje se postaviš, ker je velik pretok strank in z njimi komuniciraš. In to je zelo težek način prodaje, sploh za začetnike, ki vam to predstavlja malo nerodno, pa imate strah, ampak tako, kar sem mogoče že omenil v preteklih videoposnetkih, če se hočete znebiti tega straha, je mogoče najbolj, da se pa spravite v to vlogo. Ne, pač pejte se pogovarjati z ljudmi na ulico in boste videli, kako pa kaj. Ne. Poleg tega imamo tudi B2B prodajo, oziroma prodajo na veliko. Ne, se pravi, ni nujno, da vi prodajate vsak izdelek, ampak vi se pravi dogovorite z kakšnim distributerjem, ki smo jih že omenili, se pravi s podjetjem, ki vam bo to distribuiralo v neki državi. Lahko se direktno z retailerjem, se pravi direktno s trgovino zmenite, glejte, mi bi radi spravili ta produkt noter v vaše police, ampak tudi tukaj morate vi njim prodati, ne, da dati jim posebne cene, nižje cene, zagotoviti vse, kar oni rabijo, za potem zagotavljati količine, vlagati v marketing, izobraževati kupce, bla, bla, bla. Ne. Ampak spet, ne, se pravi, naredim en deal na veliko, ne vem, prodam v Spar noter in potem oni namest mene prodaja. Lahko imam tudi neke manjše kupce, lahko neke influencere, s katerimi se spet zmenim, ne, da oni tržijo moj izdelek, pa so potem nagrajeni za to, ko prodajo. Ampak tudi ta del, da jaz prepričam influencerja, tudi ta del, da jaz prepričam distributerja, da prepričam retailerja, je prodaja. Ne. Sicer ta deal lahko traja 6 mesecev, eno leto, da ga dokončaš, ker so ponad posli veliko večji in trajajo in so te organizacije malo počas bolj odzive, ampak na koncu, če prideš noter, lahko na eno leto prodaš par kamionov, nekaj, kar ni bilo prej nikoli, niti približno dosegljivo, če bi gledal, da bi ti direktno mogel enega pa po enega prodajati izdelka. Ne? Pa tudi obstaja nek način, recimo self-promotion, samo prodaje, v smislu za vse, za vse tiste, ki ste, na primer, neki freelanceri, pa morate prodajati svoje storitve. Ne. Se to je v bistvu osebna prodaja direktna, ampak je mečkan drugače, ki v bistvu sebe prodajaš. In ta postopek za marsikoga težaven, ker sploh, če ste res dober, v, ne vem, dober programer, dober grafični oblikovalec, ste ponovadi tako, svoj tip človeka, ki ste pozorni na detajle, ste malo umetnika in mogoče niste glih najboljši v komunikaciji z drugimi ljudmi, oziroma vas ne osrečuje, potem vam je ful nerodno sebe prodajati, postaviti ceno, kako se to skomunicirati, kako se prezentirati. Ne. Tako da o tem bomo malo kasneje govorili, mogoče bomo imeli samo en kurs na to temo, se pravi, kako kot nek freelancer se uspešno tržita. Ne. Potem na koncu imamo pa v bistvu še nekaj, kar vsi sanjajo, marsikdo tudi kot nek mit to dojema prehitro in misli, da se bo stvar sama od sebe prodajala. Morate se zavedati, da cilj vsake prodaje, ne, pametne prodaje, oziroma v večini primerov bi mogel biti lihto, da se bo produkt potem sam od sebe naprej prodajal. To je nekaj, kar hočemo mi vsi doseči, se pravi nek motor, ki se zažene in se potem trži samo od sebe, se veste, dober glas je že od 9 vas. In so neki marketinški načini, kako lahko to probate pospešiti. Dejstvo pa je, da v samega začetka ne smete nikoli pričakovati, da se bo stvar samo od sebe prodajala. To je nekaj, kar lahko pričakujete čez par let poslovanja, no, čez neki časa, ko se razveza produkt, ko se začne ljudje med sabo pogovarjati, da se neka prodaja zgodi samo od sebe, na način je priporočil kolegu, prijatelj, je izvedel, tam je slišal za to in se začne dogajati. Ne. To so pa neki obrtniki, ki so na trgu že, ne vem, 5-10 let in so že veliko dela naredili in potem se ljudje pogovarjajo, do ti je pa to naredil. Ne. In beseda kroži. V samem štartu, ko si pa ti nov, pa noben ne ve zate, ne moreš računati, da se bo stvar samo od sebe prodajala, samo zato, ker je dobra, samo zato, ker daš ti vse od sebe noter, ker ti veš, da je perfektna, da si najboljši na trgu. Zaston je to, če ti veš, da si najboljši. Ti moraš drugim to povedati, ampak ponavadi ni dosti, da jim poveš in moraš dokazati.
Ne? In včasih kot nek freelancer ti najboljši tool, da narediš, da nekaj začneš na začetku za ston delati, da si zgradiš blagovno znamko osebno, ne? Da dobiš reference, ki jih lahko potem naprej prodajaš oziroma ti služijo pri prodaji. Tako, full stvari je. Ampak ja, na koncu vam mora vsem biti cilj, da se vaš produkt na neki točki saj delno samo od sebe prodaja. Kako engage stranke, da se vrnejo na vašo spletno trgovino, da se vrnejo v vašo trgovino, da se vrnejo v vaš lokal, da povejo svojim prijateljem o tej izkušnji, da še oni pridejo. Ne? To je pa potem vrh te prodaje, ki vsi ciljamo. Ampak kljub temu, tudi ko to dosežeš, če hočeš rasti, moraš skrbeti tudi za nov pritok. Se pravi, še vedno lahko imaš digitalno prodajo, še vedno imaš lahko osebno prodajo. Tako, prodaja sama po sebi v današnjem svetu je zelo challenging, zato ker je res vse okoli nas prodaja. Ne? Včasih tega ni bilo, ampak kapitalizem je svoje stvari naredil, da kamorkoli se obrneš, je kup enih oglasov, te bombardira na radiju, na televiziji, na telefonu, pač kjerokoli aplikacijo odpreš, se oglasi. Na vse možne strani greš na ulico, dobivaš letake, te ogovarjajo, pride klošar do tebe, prosi za 2 evra, to je neke vrste prodaje. Tako da, toliko smo oblegani s to prodajo, da je danes v bistvu izjemno težko uspešno prodajati, zato ker ima ljudje že avtomatsko vključene obrambne mehanizme in zato obstaja neke psihološki triki, da v bistvu je najbolj, da ti človeku prodaš, kot da se on sploh ne zveja, da mu prodaš, da on sam pride do zaključka, da on to rabi. Če on prehitro dobi občutek, da mu ti nekaj prodajaš, se bo avtomatsko postavil v obrambni mehanizem in bo rekel, da ne rabi tega, čeprav da rabi, ampak se ne bo dopustil v možganih, da pride do te točke, zato ker ima vklopljen obrambni mehanizem. Zato ta sam koncept prodaje mora biti tako. To je dosti tudi psihologije, no, ampak to bomo gledali v nadaljevanju tega masterklasa, tega poglavja o prodaji. Ampak prosim, tako kot sem rekel, prodaja je ena izmed najpomembnejših stvari, ki bo definirala ali uspeh ali neuspeh vaše podjetniške poti. Tudi če imate lokal, je vse pač povezano, morate poskrbeti, da bo stranke noter prišle, a ne? In zavedite se to, da pač, če vi res niste za to, pa če vam to res ni v veselje, pa se ne vidite, da v tem, da boste vi prodajali, sicer je res najboljš, da vi kot lastnik, kot ustanovitelj tega, da tudi razumete vsaj osnovne stvari prodaje, ampak če pač vam to ne potegne, ne si misli, da se bo stvar samo od sebe prodajala, ker ste res dobri, ker bla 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 bla. Raj si najte eno osebo, ki je na vašem nivoju, ki je vaš vrstnik, ki nekako tudi želi zrast, pa mu dajte priložnost, ker on bi rad nekaj prodajal, pa nima kaj, pa dajte mu priložnost, da skupaj zrasteta, pa njega dajte kot dogovornika za prodajo, ker bo on, če ga to veseli, rastel in bo že najdel vse načine, kako skupaj zrasta. Ne? Tako da ne vas ne bo strah, iščite pomoč v ljudeh, ki pa so dobri v prodaji, če vi res niste v tem dobri. Hkrati pa vse nadaljujte to izobraževanje, da boste vsaj bolj razumeli neke stvari, neke osnove, da boste lahko tudi potem bolj komunicirali s tem partnerjem in tako naprej. Poznava več obliko prodaje, na koncu je vsem skupno to, da če hočete dobro prodajati, da razumete, kaj prodajete, kaj je dodana vrednost vašega produkta, proizvoda, storitve, da znate to dodano vrednost jasno skomunicirati, da ste pravilno postavili ceno, da imate pravilno postavljene mogoče druge poslovne modele in pa predvsem, da zelo dobro poznate vaše ključne kupce, segmente kupcev, ki potem jih lahko temu obirom tudi nagovarjate. Ne? To pa pač nima veze, da potem prodajate prek spleta, osebno, B2B, vsake pač mora poznati svojega kupca, kaj njega zanima, to mu dati, in potem se lahko zgodi prodaja. Več po nadaljevanju. Hvala, da ste bili z mano, se veste, sandimuhlič.si, eno knjiga je tam gore, kaj je ful dobra, pa še marsikaj bo nadal velik tega znanja, pa kavnodomu.si, kavne kapsule in kavni automati za Dolce Gusto sisteme. Se vidimo v naslednjem videu. Hvala. Čau.